O moj bog, jaz grem sama sebi tako na živce. Jaz sem 2 tedna nazaj, še pred koncem aprila, končno dobila ta sistem v glavi, kako bom, kaj bom, kdaj bom. Sem si splanirala vse, kdaj bom kaj snemala in bila v vsem tem polnem zagonu in potem, ker nisem gledala v prihodnost, tudi v realnem svetu, nisem bila pozorna na to, da so prazniki, tako da pol je bil cel teden bolj tako dopustniški in nisem nič posnela. Ampak, ok, idete se to navaditi, prosim, pač tako sem jaz po navdihu. Danes sem posnela vpogled za Janeza Janšo, ki bo objavljen v soboto, predvidoma, ob 10. uri dopoldne. In ta vpogled je bil pač, oh my god, jaz sem bila tako navdušena in z velikim veseljem sem ga posnela, tako da bo objavljen jutri. V tem videu, samo da veste, ne, sem rekla, da bom probala posneti tudi analizo tega vpogleda, ampak je več kot očitno ne bom uspela posneti, žal. Morda kdaj drugič bom se navadila, da ne govorim stvari, ki jih obljubljam, ali pa mislim, da ne dajem nekih obljub, ker pol na koncu vedno se zgodi nekaj, na kar jaz nimam vpliva in potem ne morem zagotoviti teh obljub. Tako da to moram se navaditi malo, ne. Ampak ok, se bomo prišli. Jaz tudi imam ful tako, pač jaz sem taka, ne, ali grem na ful, pač jaz dobim to hiperaktivnost in sem ful notri, ne, ali pa pač nič ni, ne. In ponavadi glih, ko sem ful hiperaktivna, če ne gledam malček vnaprej, se jim potem plani porušijo in pol sem jezna sama nase in si grem sama sebi na živce. Ampak, glejte, jaz sem v tem projektu sama in v bistvu je to ful težko, ne, nekako, ko gledaš te druge podcasterje, ne, in vidiš, kako vsak teden objavijo nekaj, oni, šorci, podnapisi, ne vem, to vse, to, ono, si pač jaz rečem, pa dobro, jaz sem tudi to sposobna, mislim, in bom že zmogla, ne, in na koncu te realnost poči po glavi, ker vidiš, da sam ne zmoreš vsega, ampak, glej, počasi gremo. V glavnem, danes dajmo pogledati malček v prihodnost, ker jaz si mislim, da prihaja zelo, zelo zanimiva politična prihodnost, politično dogajanje. Sploh glede na to, kaj sva počela z Janezom Janšo na njegovem energijskem svetu. Tako da dajmo začeti. Najprej si bom pogledala energijo parlamenta. Dejansko tle vidim, da se postavlja neka struktura. Zdaj, trenutna situacija, kot jo spremljam, ne, evo, to je še ena stvar, ki mi gre pri meni na živce, ne, jaz sem si rekla, zdaj bom pa ful spremljala politiko, zdaj bom ful vse, ful me je začelo zanimati, zdaj bom gledala seje Državnega zbora, In na koncu se zgodi neka novica, to je bilo takrat s tistimi glasovnicami, križci in krožci, in pol vidim, da pač, mislim, meni se ne da ukvarjati se s takimi zadevami. In spet, zdaj v bistvu sem na tej fazi, da se s politiko ne ukvarjam dosti, ampak bolj tako, kar slučajno zasledim, kje na Facebooku ali pa na socialnih omrežjih. In recimo, kar se zdaj dogaja, oziroma kar sem zdaj opazila, je tale Nataša Pirc Musar rekla, da ona ne bo predlagala nobenega mandatarja, in zdaj je v bistvu na poslancih, da oni sami predlagajo mandatarje, tako da obstaja možnost, da bo Janez Janša sestavil svojo vlado, oziroma da bo dejansko prišlo do neke vlade. Zdaj, ali bo to močna vlada, verjetno ne, bo verjetno šibka. Če bo vlada ali ne, bomo videli, ampak glede na to, kar zdaj vidim, pač ko opazujem parlament, vidim, kako se tako vse neke stvari, kot da bi bili zobotrebci zrušeni in se potem tako sestavljajo neko strukturo. Tako da ta struktura bi lahko pomenila, da se v prihajajočem tednu obeta nekaj bolj strukturiranega, morda struktura te neke nove vlade. Ali pa bo kaj drugega v parlamentu takega, da bo nekako se vzpostavil bolj nek stabilen sistem ali pa nek red. Pač zdaj, kar vidim, je v parlamentu itak zelo razgreto, ne. Levi pljuvajo po desnih, desni se trudijo vzpostaviti to neko bolj desno politiko.
vsi napadajo te, ne vem, od Zorana do te neke Katje, ali kaj je že, Katje. Kokolj, ali ne vem, kako se piše. Mislim, da je to ta od Zorana Stevanoviča. Skratka, zgleda, da se bo tle kaj organiziralo ali pa umirilo, dalo v nek red. Okay. Kdo od politikov mi še pride v ospredju? Zdaj nekako imam Luka Mesca. Njega vidim tako, da stoji in je tako, kot da hoče nekaj povedati, ampak nekako ne pride do besede. V bistvu čutim bolj tako, kot da hoče biti del nečesa, ampak hkrati ve, da če bo na to pristal, oziroma če bo tle dal, če se bo tle oglasil, če bo se tle izpostavil, da bo v bistvu na nek način sam sebi jamo skopal, kar je zelo zanimivo. Bomo videli, če se bo kaj pokazalo v tej smeri. Torej, na nek način bi rad bil del nekega procesa, ampak bo vedel, da če bo šel v to, da bo na nek način to hkrati tudi lahko njegov propad in tukaj bo imel malček zadržkov. Se bo počutil nekako oziroma se bo počutil kompetentnega za to, da se temu priključi, ampak hkrati njegove vrednote, ki jih daje v svet, tega ne bodo dovolile. Ok. Naslednji, kdo mi pride zdaj? Vidim neke politike, ampak nič kaj tako izrazitega. Zoran Stevanovič, recimo. Nič takega. Dajmo pogledati Janeza Janšo. Čeprav, veste kaj še, ne? Robert Golob je zdaj nekam potihnil, nič ga več ni na socialnih omrežjih, nič se nekaj preveč o njem ne govori. In to se je zgodilo glih prejšnji teden pred prazniki. Jaz bi po pravilih, ne, recimo, mogla narediti najprej vpogled za Roberta Goloba, ker on je zdaj trenutno nekako bolj pomemben od Janeza Janše, glede na to, da je pač njegova stranka tista, ki je relativna zmagovalka. Ampak pač te prazniki so mi to onemogočili in na nek način vidim tle tudi povezavo s tem, ker je Robert nekako izginil iz obličja. Ni ga na spregled. In tudi zdaj tako, pač jaz ga ne vidim, ampak Janez Janša, Janez Janša se zdi, kot da je privezan na neke vrvi. Kot da so neke vrvi, pač te vrvi, na katere je privezan, ni vedeti, da ga na nek način omejujejo, ampak da ga bolj držijo v nekem ritmu. In to mi je čisto skladno z njegovo energijo, ker namreč že od samih volitev naprej je on ves čas nekako v nekem takem zaostanku, ampak sploh ni v zaostanku, on je v bistvu v pravem ritmu, bolj vidim problem v drugih, da so konstantno neki rini naprej, ne vem, naprimer takoj po volitvah, kdo bo s kom sestavljal koalicijo, kdo bo to, koliko glasov, to, levi imajo toliko, desni imajo toliko, uni bo šel s tistim, uni ne bo šel s tistim, če bo uni šel s tistim, bo prekršil, vsi so že neki tako sestavljali te vlade in vse to. Janez Janša pa, ne, mi se še vedno ukvarjamo s predvolilnimi s predčasnimi volitvami. Mi se še vedno ukvarjamo s štetjem glasov. Mi še vedno to. Pa še pravi, on je bil vedno nekako od zadaj, ampak dejansko ni bil še čas za ne vem kakšne zadeve. Ne? Pol tudi, ja, mi nimamo sestankov za koalicijo, mi ne bomo sestavljali šibke vlade, tako ne, v tem kontekstu. In zdaj, ko ga vidim na teh vrveh, mi tudi to daje občutek, da ga na nek način ali pač sile, energije držijo v nekem tistem počasnem toku, da ne prehiteva samega sebe. Pač ja, najbolj bi rekla, da je to, no. Ni videti, da bi on bil privezan zaradi nekega, da bi ga nekdo hotel omejevati, tako, ali pa on, kot da je to neka samokontrola. Zdaj, ne vem, kdaj bodo potekale ta pogajanja za predsednika vlade.
ampak da vidimo, če mi kaj se pokaže tle. Realno, mislim, nekako jaz ne vidim te možnosti, da bi dejansko imeli vlado. Pač ne čutim tega kot neki, vlada, pa evo, imamo vlado. Slovenija ima vlado. Tega zaenkrat še ne čutim, ne vidim tega kot neko možno opcijo. Zdaj, lahko da se bo sestavila neka vlada, ampak bo pa tako šibka, da ne bo glih preveč funkcionalna. Ampak mene bolj nagiba v to smer, da noben mandatar oziroma noben kandidat ne bo dobil večine glasov. Ker pol pa mislim, da je še naslednji krog, ko pa se ne gre več za to, da mora kandidat dobiti večino glasov, ampak je dovolj, da dobi večino glasov od teh poslancev, od prisotnih poslancev. Ne, se pravi, če je poslancev na seji samo 20, je dovolj, da dobi 11 glasov in praktično postane predsednik vlade, ne. Samo zdaj ne vem, ali bo to že zdaj ali bo to kasneje. Tako da jaz bi rekla, da bo to šele takrat nekdo postal predsednik vlade. Možno je, da bo takrat tudi Janezu Janši to uspelo. Ampak dajmo se fokusirati samo na naslednji teden, se pravi do nekje sredine maja. Kaj se še nekako obeta? Vidim neko vazo. Kaj pa je ta vaza? Taka orientalska neka vaza. Taka velika, skoraj kot amfora. In kaj je s to vazo? Vaza. Neki mečejo notri, kot da bi bile te glasovnice. Morda bo to neko glasovanje za neki vaza. Ampak kaj je bila vaza? Ker vaza ne vidim, kot da bi bilo to kaj povezano s predsednikom vlade. Te vaze ne uspem povezati z nobeno tako situacijo. Zdaj, možnost je tudi ta, da ne poznam te situacije in mi zato ne pride na ampak konstantno se je mešal neki vmes Meirhot. Za Meirhot, by the way, to je poslanka iz stranke SD, ki je imela zdaj en konflikt z Zoranom Stevanovićem, in za njo bom naredila vpogled na naslednji teden. In Janez Janša oziroma njegova energija je predlagala, da njo izberemo kot naslednjo. In se mi ona tle ves čas nekaj pojavlja. Tako tekom zdaj tega za naslednji teden, ampak nič ni izrazito. Zdaj, ali bo naslednji teden kakšen tak dogodek na političnem parketu, ki bo posebej izrazit, posebej atraktiven, posebej glasen, posebej v bistvu vpliven. Evo, zdaj je bil ta, pač videla sem kot to recimo dvorano, Državni zbor in pač iz sredine tal, na tleh je bil tak zelen tepih in pol je prišla gor ta vaza. Kaj za boga ta vaza? Ne vem, bomo videli. Bomo videli, kaj se bo naslednji teden zgodilo, to bo v bistvu nekako najbolj atraktivna zadeva oziroma lahko bodo tudi kakšne druge atraktivne stvari prišle na površje, ampak od vseh teh bolj pomembnih oziroma bolj glasnih novic bo najbolj izstopala ta novica, ki je nekako povezana s to vazo. In tukaj je pomembno sporočilo to, da so očitno poslanci s to vazo nekaj glasovali, da so oni vplivali na to vazo in ta vaza je pač pomembna. In kaj je zdaj ta vaza? Ne vem, bomo videli naslednji teden. Tako da to je vse, kar je za politično prihodnost. In če lahko malček dlje pogledam, ker sem to že v bistvu prejšnji teden pogledala, ampak nisem posnela. Jaz sem nekako začutila, da se lahko septembra zgodijo predčasne volitve.
Nekateri pravijo, da če bodo predčasne volitve, bodo novembra hkrati s temi volitvami za župane, ampak jaz zelo močno čutim september kot nek pomemben politični mesec, ko se bo sestavljala neka popolnoma nova struktura. Zato bi si upala trditi, da tudi če se zdaj sestavi neka vlada, bo to res šibka vlada. In zna biti, da bo tudi do takrat ta kriza s temi energenti malo bolj intenzivna in bo prišlo do neke kritične situacije, ko se bo moglo v bistvu resno lotiti zadeve in da se takrat kaj zruši in bo potrebno takrat iti spet na volitve, ampak skoraj sem prepričana, da bodo predčasne volitve se zgodile in to letos, nekako pa mi je najbolj nekako odmeva mesec september 2026. Zdaj, prihodnost ni zapisana v kamen, do takrat se lahko marsikaj še spremeni, ampak glede na trenutne energije in glede na to, kako se trenutno odvija situacije, kot kaže, gremo v to smer. Kaj bo pa ta vaza v prihodnjem tednu, pa se z veseljem veselim, da vidim. Evo, torej, plan jutri dopoldne ob 10. uri bo predvidoma objavljen vpogled z Janezom Janšo. Naslednji teden pa, če bo šlo vse po planu, pride na vrsto Meira Hot. In Zoran Stevanović me je na vpogled od Janeza Janše povabil spet v svojo trdnjavo in rekel je 20. maj. Tako da 20. maja, če bo šlo vse tako gladko po sreči, če bodo energije to odprle in dovolile, grem spet na ogled, očitno mi bo malček več razkazal. In to je zaenkrat to. Če česa ne bo, se opravičujem, ampak energije so me pač pri tem ustavile. Lepo se vejte in komaj čakam, da vidimo, kaj se bo zgodilo naprej. Čau!